Zbrali pač ni ga treba podrobno predstaviti, ampak poudariti pa je vendarle treba, da je Damjan Prilovšek dan danes verjetno na evropskem nivoju najboljši poznavalec Plečnikovega dela, predvsem ne le zato, ker se z njim ukvarja že 50 let, ampak predvsem zato, ker je eden redkih, ki je imel dostop in je lahko podrobno preučil vso arhivsko zapuščino, tako avtorjevo, pa tudi z druge zapuščine in arhivsko gradivo na domačih in tujih tleh, predvsem na Dunaju in Pragi. Knjiga, ki dan danes predstavljamo, je bila dolgo pričakovana knjiga. Če pomislimo, da je prva različica te monografije išla leta 1992 v nemškem jeziku, sledila je potem angleška verzija leta 1977, češka 2002 in italijanska pri ugledni založbi Elekta leta 2005. Pravim, dolgo pričakovana knjiga, v slovenskem jeziku nismo imeli take monografije, ki bi tako nazorno in popolno predstavila delo Plečnika, pa vendarle smo se ob tej 70-letnici in Plečnikovem letu odločili, da knjigo Arhitektura perennis prevedemo oziroma predstavimo v slovenskem jeziku pod drugim naslovom, in sicer Arhitektura večnosti, teme, metamorfoze in ideje. Predvsem pa tu ne gre za ponatis, ampak za zelo dopolnjeno, močno dopolnjeno izdajo. Revidirani so bili vsi teksti, predvsem v luči novih spoznanj, novih arhivskih gradiv, do katerih se je profesor Prilovšek dokopal. Kako je snovana knjiga? Knjiga je tako snovana, da ima v prvem začetnem delu, da deluje nekako kot biografija na začetku, ampak zelo oplemenitena z temeljito študijo o tem, kako se je Plečnik šolal na Dunaju in kako sta Otto Wagner in Semper vplivala na njegovo ustvarjanje, na njegov odnos do dediščine in do arhitekture nasploh. Mnogo pozornosti je Prilovšek posvetil tudi njegovemu didaktičnemu delu, in sicer ko je Plečnik poučeval na praški šoli in tudi na ljubljanski šoli, predvsem pa tudi v prvih povojnih letih, ko mu niso bili časi najbolj naklonjeni. Po tem prvem delu, pedagoškem delu, je Prilovšek lep del knjige posvečil pomoče višku ustvarjalnosti in sicer temu ogromnemu in kvalitetnemu opusu na Praškem gradu. Temu sledi seveda Plečnikovo delo posvečeno profanemu in sakralnemu opusu. Dodal je še seveda katalog oziroma predstavitev najvidnejših del, vse skupaj pa opremil ne le z arhivskim gradivom, predvsem pa z avtorskimi fotografijami, ki presegajo povprečje monografije. Naj povemo, da je Prilovšek sam poskrbel za fotografsko gradivo na visokem profesionalnem nivoju. Vse dodali bi lahko še, da je gospod Prilovšek velik del pisanja tudi posvetil vlogi profanih in sakralnih naročnikov. Gre torej za znanstveno delo, temeljito delo, ki temelji na arhivskih virih in seveda na poznavanju slovenske in evropske arhitekturne scene v tistih letih.